En lep pozdrav vsem skupaj. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Barbara Mali in sem tista, ki gostim zabavo na spletni strani uresničisvojasanje.si in pač moj moto oziroma tarča tega, kar počnem, je, da ljudi opolnomačim pri tem, da zavestno ustvarjajo svoje življenje oziroma različna področja svojega življenja, ne? In barsi se tukaj zelo, zelo fajn poklapljajo, ne? In danes na tem srečanju bomo govorili o tem, ravno kako zaganjanje barsov pomaga pospešiti to zavestno ustvarjanje, oziroma, da se te stvari, za katerimi si prizadevamo, da bi jih ustvarjali zavestno, da se prej pokažejo v našem življenju. In sicer jaz bi vas tudi, tole pač ni bilo namenjen, da bom sam zgolj jaz govorila, ne? Ampak če imate kakršnokoli vprašanje, kakršenkoli komentar, dajte prosim se vklopiti v pogovor oziroma lahko napišete tudi vprašanje v chat, bom jaz skozi med tem našim srečanjem bom gledala, pa bom pač naslovila vaše vprašanje, torej ni neumnih vprašanj, ampak vsa vprašanja so dobrodošla, ne? Jaz imam veliko informacij in včasih pač govorim vse živo, ne povem pa prav tistega, kar vas zanima, ne? In vsako vprašanje, ki ga boste vprašali, bo zagotovo prispevek še marsikomu na tem srečanju. Torej res, dajte me sam prekiniti, pa me vprašati, ne? Oziroma napisati svoje vprašanje ali pa kakršnokoli komentar v chat, ne? Če se pač nočete v živo oglasiti. Torej, najprej zdaj nekateri vem, da ste že bili na bars delavnici, nekateri še nikoli se niste srečali z barsi, ne, tako da bomo vsi na skupnem imenovalcu, bom najprej povedala sploh, kaj so to Access Bars, ne. Torej, barsi, to je 32 točk na naši glavi in sicer vsaka ta točka je povezana z določenim področjem našega življenja. Torej, imamo barse za kontrolo, denar, kreativnost, kreiranje življenjskih oblik, potem kreiranje povezav, mir in umirjenost, hvaležnost, prijaznost, imamo bars za staranje oziroma tam brišemo ven tisto, kar povzroča staranje, potem za telo, spolnost, kaj še imamo, obliko in strukturo, upanje in sanje, radost, žalost, krog manifestacije, kaj še, zdravljenje, ne, in dejansko v vsakem izmed teh barsov smo spravila, ne, določena razmišljanja, misli, poglede, oziroma, razne stvari imamo, pač neke poglede, misli, razmišljanja na teh področjih, ne, in vsaki izmed teh misli, ki smo jo mislili ali v tem življenju, ali pa celo kakšnem preteklem življenju, ne, smo pripisali nek naboj. Torej, vsaka izmed teh misli oziroma razmišljanj ima nek naboj, ali je to plus ali minus, torej električni naboj, ne, in ta električni naboj je shranjen v naših možganih. Ne, in zdaj, če si predstavljate, torej, ko mi izvajamo barse, torej barsi se delajo tako, da se nežno dotaknemo teh točk na glavi in ko se jih dotaknemo, dejansko se iz njih sprosti oziroma se iz možganov začne sproščati ta električni naboj, torej, da te misli nima, torej vse, kar imamo spravljeno v svojem umu, ne, nima več naboja plus, minus, ampak se nevtralizira. Ker ravno to, ne, ker smo pripisali določenim mislim, oziroma mislimo, da nekaj pravilno delate ali pa da nekaj nepravilno, ne, vsaki stvari damo plus, minus, ne, in velikokrat, mislim, ravno to potem predstavlja neke omejitve v našem življenju, ne, in velikokrat predstavlja omejitev bolj tisto, kar smo se odločili, da je prav, pozitivno, dobro, ne, ker tega nikakor ne bomo spremenili, vedno gledamo, kaj narobe z nami, kaj narobe z nami, kaj narobe z našim življenjem in skušamo tisto popraviti, medtem ko tisto, kar smo se odločili, da je okej, pa prav, ne, tistega pa ne bomo, ampak ponavadi je ravno tisto največja omejitev, ne. In torej, ko izvajamo barse, se ta električna komponenta misli nevtralizira in dejansko se zato začnejo te spremembe, po katerih sprašujemo v svojem življenju, hitreje prikazovati
v naši resničnosti oziroma v našem življenju. Ne? In z vami bi rada delila eno slikco, da si boste predstavljali malo, samo malo, da najdem, kako dejansko, recimo 5% našega uma je zavestnega, medtem ko 95% se pa nahaja na nezavednem. Samo malo, da zdaj to najdem jaz to slikico. Da vidim, kam sem jo dala. Aha, tole, evo. No, nekako takole izgleda, ne? Če si predstavljate to ledeno goro, ne? Tale del, tale zgornji del, ki štrli tule ven iz oceana, to predstavlja naš zavestni ne? Če tako lahko nekako grobo ponazorimo. Vse tukaj, kar se pa nahaja pod gladino, ne? Je pa dejansko naš nezavedni In lahko se včasih še s kako stvarjo ukvarjamo, mislim, smo še toliko dobro zavestno naravnani, se uravnavamo, usklajujemo z našimi željami, pa kar se stvari ne prikažejo v našem življenju. In to je ravno zaradi tega, kar se nahaja tukaj na nezavednem nivoju, ker lahko so te neki zadržki, neke omejitve, nekaj, kar smo se odločili ali v tem življenju, ali pa smo rekli, ne, tega nikoli več nočem doživeti, ali pa lahko je to tudi kakšna zaveza iz prejšnjih življenj še, ne, je to, kar se nahaja tukaj na nezavednem, ravno tista stvar, ki preprečuje, da bi se ta stvar dejansko začela spreminjati, oziroma da bi se tisto, po čemer sprašujemo v življenju, res prikazali, ne. In ko delamo barse, torej, pri vsaki seansi barsov odpravimo iz vsakega barsa od 5000 do 10 000 let omejitev. Ne, ker včasih so nam rekli, da je torej, da sam to življenje, ampak dejansko ni, Mi imamo v sebi shranjene zapise od vseh življenj, to je trilijonov let, imamo zapisov vse pa ne, in določene stvari smo prinesli pač še iz prejšnjih življenj in barsi so tako, recimo po eni seansi barsov opustimo toliko stvari, da dobesedno se dejansko prikaže kakšna stvar takoj, ne? Ali pa pride do neke telesne spremembe takoj, ker večinoma tudi te, recimo, neke fizične stvari, kar imamo na telesu, najprej nastane na mentalnem nivoju, potem se pa pač, torej najprej z neko misel začnemo razmišljati, potem pa se to ustvari na fizičnem telesu, oziroma kot v obliki neke stvari na fizičnem telesu, in ko se ta električna komponenta misli razelektri, dejansko res pride lahko do trenutne spremembe tudi na telesu. Takih stvari je veliko, takih zgodb je velika. In kaj še tudi barsi počnejo? Torej, barsi naredijo tudi to, da se začnemo bolj zavedati načinov oziroma vzorcev oziroma pogledov, s katerimi delujemo. Ker smo rekli takole, če še enkrat to slikco pogledamo, samo 5% našega uma se zavedamo, vse ostalo pa v nezavednem. Torej, živimo iz dneva v dan in potiskamo vse v nezavedno. In z izvajanjem barsov se začnemo vedno bolj zavedati tudi tega, na kak način delujemo. In tu je, te stvari so naložene v plasteh. Dejansko, vsakič, ko delamo barse, gremo v globlje in prihajajo pač določene stvari ven, oziroma ozaveščamo, na kak način delujemo. In ko mi eno stvar ozavestimo, ko ozavestimo nek pogled, ki ga imamo, ga lahko potem opustimo, rečemo, ok, zdaj to meni ne koristi več, ali pa, če nam še vedno koristi, ga še naprej pač imamo, oziroma ga lahko spremenimo, da nas bo podpiral pri našem zavestnem ustvarjanju. Samo, da jaz nazaj dam zdaj slikco. Takole. Evo, pozdravljena, Tanja. Takole. No, pol to je ena stvar, ki jo barsi delajo, torej razelektruje električno komponento misli. Pol naslednja stvar, ki jo naredijo barsi, je, torej ena stvar, ki jo mi delamo samim sebi, ki je dejansko najhujša stvar, ki se lahko delamo, je, da se sami sebe nenehno obsojamo.
In skozi se obsojamo, nisem taka, morala bi to narediti, to sem narobe naredila, zakaj sem rekla tisto, oziroma pač moški se tako, zakaj sem naredil tisto, zakaj nisem naredil tisto, zakaj sem rekel tisto, pa tako naprej. In to je skozi se dogaja noter v nas. In vsaka sodba, Tanja, nekoga bom izklopila, kar tipka tako, da bomo imeli lepši posnetek. Se pa lahko, če želite kaj komentirati, se pa lahko vklopite, si sam tule v desnem, v levem spodnjem kotu si mikrofonček spet vklopite, pa se vključite noter, pa vprašite, okay? Če imate kakršnokoli vprašanje. Vsaka sodba, ki imamo, vsaka sodba, s katero se, torej vedno, ko gremo v sodbo sebe, se zaciklamo, dejansko smo na tem, če si predstavljate kot hrček na tem kolesu in smo skozi tisto, kar sodimo, spet znova in znova poustvarjamo. Torej, vedno vsaka stvar, ki jo sodimo, jo poustvarjamo. Tudi te sodbe sebe, če se sodimo, koliko smo, nismo to, pa nismo to, vedno sam poustvarjamo. Poleg tega pa iščemo v svojem življenju nekoga, ki nas ne bo obsojal, ki bo v dopuščanju, da smo pač sebe, oziroma nas, da bo v dopuščanju tega, kdor smo, ampak če mi najprej ne bomo v dopuščanju sebe, kako je lahko pa nekdo drug v dopuščanju nas? In barsi naredijo tudi to, da se to obsojanje, ki ga imamo do sebe, začne od znotraj raztapljati. Dobesedno se ljudje po barsih, torej ali je to individualna seansa, ali je to pač delavnica, nekateri rečejo, prvič se v svoji koži dobro počutim, ali pa končno sem pomirjen s vsemi svojimi izbirami, ki sem jih naredil v življenju, oziroma ki jih nisem naredil. Ker kaj mi počnemo? Tudi ali izbiramo neke stvari, včasih česa ne izberemo, pa smo si toliko želeli, da bi, pa smo se pol prepričali, da ne. In potem se sodimo za te svoje izbire. In tukaj barsi torej to naredijo, da to obsojanje od znotraj raztapljajo in nas izvije, pač gremo iz tega hrčkovega kolesa ven in dejansko začnemo uživati vse po svojemu telesu. Vse ta balast gre stran. Vsakim bars tretmajem opustimo, tako smo še enkrat ponavljali, od 5 do 10 tisoč let omejitev iz vsakega barsa, torej imamo 32 točk. Če to pač seštejamo skupaj, je še lahko veliko več. In dejansko opuščamo nek balast, nekaj, kar nam ne služi več. In vedno bolj in bolj postajamo to, kdor v resnici smo. In mi v resnici smo radost, nismo v resnici hvaležnost, nismo v resnici mir, nismo v resnici ljubezen. In če spremljate moje, recimo, članke oziroma kakorkoli, tudi če spremljate druge avtorje, ki se pač ukvarjajo oziroma ki nekako, če temu rečem, lahko poučujejo zavestno ustvarjanje, vedno izhajamo iz tega, da moramo najprej nekaj biti, šele potem se lahko nekaj v našem življenju prikaže. In če smo najprej, torej vedno, če gre to vse stran in vedno bolj postajamo to, kar resnično smo, hvaležnost, mir, radost, ljubezen, dejansko potem take stvari se nam začnejo v življenju dogajati. In to je še ena stvar, ki jo barsi naredijo, torej vedno bolj začnemo postajati mi. In to pomeni tudi, da postajamo vedno bolj lahkotni, vedno bolj sproščeni, torej ker bolj kot smo mi, bolj kot opuščamo neke poglede, neke omejitve, ki v prvi vrsti sploh niso bili naši, ki smo si jih pač naložili v naš sistem, lažje je, bolj, ko smo mi, lažje funkcioniramo v življenju, bolj smo lahkotni, bolj smo sproščeni, plus še ena stvar je, ki jo barsi naredijo, ker pač zaradi vsega tega, da gre toliko enega balasta stran, to obsojanje sebe se preneha, ljudje začnejo slediti res tistemu, kar si v življenju želijo. Prej so, recimo, lahko razmišljali o nekih stvarih, bi, ne bi, oziroma so se še ful ozirali tudi na ta mnenja okolice, torej, kaj bi pa drugi rekli, če sem zdaj, recimo, preselil, ne vem, tja pa tja, ali pa če bom zdaj pustil službo, ali pa, ne vem, karkoli, potem po barsih ni več tukaj dvomov, ampak dejansko začnejo slediti tistemu, kar je za njih res, kar si želijo. In še enkrat, tudi pri zavestnem ustvarjanju je vedno tako, gremo za tisto neko svojo pravo željo, jo bomo vedno ustvarili. Če pa si prizadevamo ustvariti nekaj, kar mislimo, da je naša želja,
ker smo jo pač pobrali pa mislimo, da je to v redu, pa da če bomo to ustvarili, bomo končno v redu, pa končno dobri, pa končno ustrezali. Tega ne, mislim, težje te stvari ustvarimo, če to ni naša resnična želja. Ne? In barsi vas res povežejo samim sabo, da začnete tudi gledati dejansko, ja, kaj je za vas res. Ne? Ker za vsakega izmed nas, vsak ima od nas neke svoje želje, neko svojo resnico, skušamo se pa stlačiti v nek isti kalup, nek model, ki nam ga predpisuje ta resničnost, ne? In, ampak mi smo ravno s tem, ko smo mi, ko sledimo svoji resnici, ne, največje darilo svetu, ne, ko se skušamo stlačiti v nek kalup, ampak dejansko, ko smo mi, ne, takrat smo lahko največje darilo, oziroma smo največje darilo. Ne. Potem še ena stvar, ki jo barsi delajo, je to. Torej, mi v tej resničnosti zelo slabo prejemamo. Kaj to pomeni? Vesolje nas skozi, pa življenje, kakorkoli to imenujete, ne, nas skozi obdaruje z raznimi stvarmi, ne, in ker mi tako slabo prejemamo, ne, dejansko skozi zavračamo stvari, ne, oziroma jih niti ne vidimo, da nam vesolje skozi, oziroma življenje, ne vem, Bog, kakorkoli to imenujete, skozi nam podarja stvari, skozi, oziroma tudi, ker pa če se ne pojavijo točno tako, kot smo mi mislili, da se morajo, ne, jih sploh ne vidimo, ne. In tudi veliko ljudi v tej resničnosti deluje na tak način, da sam dajejo, oziroma mislijo, ne, da če bojo dosti dali, potem bojo pa enkrat v neki končni fazi lahko končno nekaj prejeli. Ne, in garajo, delajo se, trgajo, ne vem, res kako bi rekla, izgorevajo, ne, ampak to, ne, tisto, ko mislijo, da bo enkrat končno, bo pa lahko oni tudi kaj dobili, nikoli dejansko ne pride, ne. In dejansko, če želimo, da se naše življenje, da je lahkotnejše naše življenje, oziroma da začnejo bolj te stvari, po katerih sprašujejo lahkotneje prihajati naše življenje, se moramo naučiti prejemanja. In barsi delajo ravno to, učijo prejemanja, ne. Ker barsi se izvajajo s fizičnim dotikom, ne, torej fizično se dotaknemo telesa prejemnika in tudi ta fizični dotik uči naše telo prejemanja. Ne, in bolj, ko izvajamo barse, bolj lažje prihaja stvari v naše življenje. Jaz vedno tako rečem, meni se zdi, da se končno lahko malo tako nazaj naslonim, pa da stvari pridejo k meni, ne, da se vedno ženem za njimi, ampak da stvari k meni pridejo, da pač po njih vprašam, ne, potem pa pridejo do mene. Ne. Samo malo tule eno vprašanje. Vizualizacija versus živeti trenutek zdaj. Napisala sem z razlogom tak, ker ne vem, kako oziroma koliko časa naj se pretvarjam, čutim, kot da že imam in koliko živeti trenutek zdaj. Upam, da me razumete. Ja, razumem. Dejansko je pač, to zavestno ustvarjanje nekaj tak ples, ne, med življenjem tukaj in zdaj pa nekako s to pač kreacijo prihodnosti. Ne, je pa mogoče ta vizualizacija omejujoča v tem smislu, da spet pač mi skušamo kontrolirati, na kak način se bo neka stvar prikazala, ne, lahko se pa prikaže čist na drug način. Ne? In tukaj v Accessu, ne? Torej Access bars so del Access Consciousnessa, torej če bi to v slovenščino prevedli, pomeni to dostop do zavedanja, ne? In cel Access Consciousness temelji poleg na barsih, a ne pa ostalih accessovih telesnih procesih na vprašanjih. In v Accessu vedno kreiramo z vprašanjem. Tako da recimo, pač ne vem točno zdaj, kaj si želite ustvariti, ne? Ampak v Accessu bi vam dalo vprašanje, vi bi sprašvali potem. Ne? Torej, ne vem, recimo, kaj bi dali za en primer? Dajmo enega takega enega simple. Naprimer, da kupujemo nov avto, pa niti ne vemo točno, kak avto bi radi, ampak recimo, da bi radi optimalni avto za sebe, avto, v katerem bo naše telo uživalo, da bo ta avto prispevek k našemu življenju. In rečemo, tule denar, ok, kaj bi bilo potrebno, da v moje življenje pride več denarja?
to bi recimo bilo vprašanje, konkretno za denar, ne, tu je še pač pol en kup enih stvari, ne, ker recimo za avto bi rekla, okay, kaj bi bilo potrebno, da v moje življenje pride s popolno lahkoto nek avto, ki bi bil optimalen za mene, za moje življenje, moje telo in bi bil prispevek mojemu življenju. Ne? In gremo v vprašanje in ne iščemo odgovora. Ne? Tu je dejansko čarobnost Accessa je to, da sprašujemo in ko vprašamo, potem dopustimo, da pač nam vesolje pokaže, da nam življenje pokaže. Ne? To ne pomeni, da sedimo na kavču pa čakamo, da nam bo karkoli pač preletel, ne vem, čez dimnik, ne? Ampak ko smo v tem vprašanju in živimo pač svoje življenje naprej, ne? Dejansko začnejo stvari prihajati v naše življenje, priložnosti, možnosti, neke informacije, ki jih potrebujemo za to, da to pač naprej pol ustvarimo, ne? Ampak je veliko lažje, kakor če smo v nekih zaključkih, odgovorih, sodbah, izračunih oziroma projekcijah, na kak način se mora nekaj prikazati v našem življenju. Ne? In ravno to, ne, Barsi vam omogoča, da opustite ogromen tega balasta, ki vam dejansko preprečuje tudi, da bi bil kot prvo vprašanje, ne? Zato ker mi recimo gremo takoj, naprimer si zamislimo, da bi radi pač več denarja, ne? Oziroma karkoli, naprimer avto, ko sem že prej dal, in gremo, ker tule recimo denar je vedno verjetno nekaj odzadaj druga, kot denar. Ne? Pač denar nam omogoča, da se lahko sprostimo, da lahko imamo v življenju več možnosti, da imamo lahkotnejše življenje, ne? Tega moramo pogledati tudi mogoče, kaj je res tisto odzadaj, kaj je resnična želja. Ne? In kaj sem mislila reči? Torej, ko mi gremo v to vprašanje, ponavadi pa začnemo, sam kako bom zdaj, če sem v penziji, če imam samo to službo, ali pa ne vem, takoj gremo v kako, ne? Ampak to je ena mišica, ki se je treba pol naučiti, da dejansko si zastavimo vprašanje in to pomembno je, da je to res vprašanje, ker večina ljudi pa tako zastavi vprašanje, to ni resnično vprašanje, to je poved z vprašanjem na koncu, ne? Če si želite naučiti res, kaj je to vprašanje, si pogledajte otroke, ko res so mali vprašajčki, ne? Ali pa spomnite se takrat, recimo, ko kaj zgubite, mogoče kakšne ključe, ali pa ko morate res nekaj rešiti, takrat ste res tista energija vprašanja, ker se res zanima, ne? Kaj bi bilo potrebno, zdaj to najdem, ali pa, ne, to je energija vprašanja in to mora biti res energija vprašanja. In torej to mogoče za kdaj drugič pustimo, ne, to mislim, če bo še kako vprašanje na to temo, zato ker je to res ena obširna tema. Mogoče samo to še povem, no, da zakaj vprašanje, ne? Zato ker torej nismo tako navajeni, da smo v nekih zaključkih, odgovorih, neke usodbah, izračunih, ne? In torej, takoj, ko najdemo nek odgovor, na kak način bo nekaj v naše življenje prišlo, ali pa smo v neki sodbi, nekem izračunu, ali pa neki, ko se nekaj odločimo, dejansko v našo resničnost ne more priti nič drugega, kot to, kar smo se odločili, ne, oziroma kar smo si odgovorili. Medtem, ko ima pa vesolje, življenje, kakorkoli to imenujete, ima za nas neskončne možnosti. Ne? Ampak, če smo v odgovoru, če smo v zaključku, to se mora tako prikazati, se lahko samo na ta način in zapremo vse druge možnosti. Ko smo pa v vprašanju, torej, kaj bi bilo potrebno, to je eno tako super vprašanje, ko si ga lahko postavite za vsako stvar. Kaj bi bilo potrebno, da pa vstavite noter karkoli. Ne? In ko smo v tem vprašanju, nam začne dejansko vesolje, življenje, kakorkoli to imenujete, dostavljati informacije, ljudi, ki nam lahko prispevajo na kakršenkoli način, postanemo taka energija, ki je potrebna, da se nekaj prikaže v našem življenju in tako naprej. To je zgolj na podlagi vprašanja in res je, pač tako preprosto je. Ne? Zato meni tudi to, cela ta stvar, tudi Barsi so zelo negujoči, nežni, dejansko vse preprosto, enostavno in učinkovito. Ne? In če se vrnemo zdaj nazaj k Barsom, ne?
A vas mogoče tukaj kaj konkretno glede tega zanima? Drugače, tako velikokrat damo primerjavo, mislim, tako, mogoče boste tudi lažje razumeli, da so Barsi kot nek trdi disk našega računalnika. Ne, če si predstavljate, ko je računalnik prazen, torej oziroma nov, deluje zelo tako hitro, hitro se vse odpira, vsi programi se hitro odpirajo, ko ga pa napolnimo z informacijami, raznimi datotekami, videi, filmi, potem pa postane počasen in se vse počasi dogaja, ne. In ko mi izvedemo Barse, je, kot da bi naredili reset tega našega računalnika, torej, kot da bi pobrisali te nekoristne datoteke in vse začne hitreje delati, ne, ker tudi naš ko ga napolnimo vsemi temi informacijami, raznimi pogledi, prepričanji, dogajajo so se nam razni dogodki tekom življenja, ki smo, to še vedno nekje odzadaj deluje ta naboj teh dogodkov, a ne, in Barsi ta naboj pobrišejo in ni nam treba iti v ta dogodek noter, ni treba podoživljati, ampak enostavno vse, kar se je pripravljeno spremeniti v neki seansi oziroma če pridete na delavnico, se bo spremenil, ne, in je fajn Barse pol delati pač večkrat skozi, ne, moja nekako neka vizija je, da bi vsaki družini znali Barse, vse eden, ne, ker to je omogoča lahkotnejše življenje čisto vsakemu članu družine, od dojenčkov do starostnikov, ne. Ja, in dejansko, ko naredimo Barse, ne, je, rečemo včasih tudi, da je kot da bi sprožili virus zavesti, a ne, ker namreč Barsi začnejo brisati vse te nekoristne datoteke, ki smo jih shranili v a ne, in to deluje. Tudi če pridete samo enkrat na individualni tretma, oziroma če samo enkrat pridete na delavnico, a ne, to deluje, to se ne ustavi, to deluje naprej, zato včasih prihaja potem do sprememb še kasneje, ko mi niti ne pripisujemo več tega lahko Barsom, ne, zato ker to še vedno deluje in vedno bolj se zavedamo, vedno bolj se spreminjamo, a ne, in naše življenje se spreminja v nekaj, kar sploh nismo nikoli si niti mislili, da lahko kaj takega postane, in to dejansko na lahkoten način, brez onega borbe pa neke, kako bi rekla, sile, naporov, ampak na lahkoten način, ne. In ja, če ste taki kot jaz, vam bo to pisano na kožo. Tule eno vprašanje, kdaj bo kakšna delavnica v Mariboru? Zdaj tako, delavnica je zdaj v nedeljo 19. marca v Ljubljani, ste vabljeni sem, a ne, je pa, mislim, zdaj za Maribor nima nič predvideno, zato ker, če imate mogoče kak prostor, da veste za kak prostor, pa da imate mogoče več interesentov, pa seveda lahko organiziramo delavnico kjerkoli, ne, tudi pač po želji datuma, ne. Tako da vabljeni v nedeljo v Ljubljano, če si želite tega čim prej naučiti, a ne, pa čim prej zaživeti lahkotneje, pa da se bo res zadeve začele hitreje odvijati v vašem življenju, drugače pa ja, se lahko slišimo, pa se tudi kaj dogovorimo za kake druge pač kraje oziroma datume, ne. Ja, no, mogoče še malo o tem, za koga so Barsi vse primerni. Primerni so res za vsakogar, a ne, od dojenčkov, recimo dojenčki, če jočejo veliko ponoči, ne, in naredimo par sekund Barse, jim naredimo in jim spijo celo noč, ne. Včasih mi reče kaka mamica, ko pride, joj, zakaj, kje si bila prej, a ne, ko sem jaz imela male otroke, ne, ko so cele noči jokali, ne. Pol recimo za otroke, ne, so Barsi zelo primerni, ker otroci imajo še zelo to zavedanje, imajo odprto in zaznavajo vse živo, a ne, in torej v tej resničnosti nam dejansko nobeden ne pove, da zaznamo misli in občutke, čustva, senzacije v telesih drugih ljudi, a ne, in to vse nalagamo v svoj sistem, a ne, pol predelujemo stvari, ki sploh niso naše, a ne, in tudi otrokom to zelo, zelo pomaga, da opustijo te stvari, ki jih zaznavajo, veliko lažje se učijo, recimo tisti, ki so tako nemirni,
postane, mislim, se spremenijo, ne, tudi recimo mamice so mi pravile, naprimer, da so tako otroke v šolah, tako, ne vem, kako se temu sicer reče, tako, ko jih, ne vem, ko se zmerjajo, pa to, ne, dejansko po barsih otroci postane čisto drugačni, si najde nove prijatelje, bolj samozavestni, ne, učenje, šolski uspeh se izboljša. Mislim, to za eno oceno iz prav dobrih na odličnjake in tako naprej, ne. Fizične težave se spremenijo. Smo imeli en primer, ko je to me je klicala ena udeleženka pač ene moje delavnice in je naredila eni punčki, ki je bila tik pred operacijo na očeh, ker je odstopala roženica, je naredila njej 2-krat barse, pa mamici njeni, kar jaz mislim, da je to zelo pomemben podatek, da je tudi mami naredila, ne, in ni treba bilo na operacijo iti, ne, in tudi zdravniki so se čudili, ta punčka vidi boljš kot kadarkoli prej, ne, in dejansko takih sprememb prihaja, ne, in zakaj pravim, da je pomemben podatek tukaj, da je mami tudi naredila, ne, zato ker otroci zdravijo starše, ne, otroci pač jemljejo od staršev stvari na sebe, izkušajo narediti srečne in mislijo, če bo vzeli te stvari njihove na sebe, da bo pol starši srečni, pa niso, ne, vsak je za sebe odgovoren, oziroma vsak kroji svojo srečo, vsak izbira svojo srečo. Tako da to, no, potem recimo tukaj za študente, recimo jaz imela en primer, ko je delala ta pravosodni izpit, no, prvič ga ni naredila, ne, in pol imajo, mislim, da 2 možnosti, ne, in najprej je bilo veliko razmišljeno o tem, a sploh še iti na enkrat delati, ne, ampak so se odločila in je pol preden je šla delati pravosodni izpit, ne, je prišla k meni na barse in potem z lahkoto naredila, ne. Aha, evo, super, hvala za tole vprašanje. Lahko barse pol sam sebi delaš ali samo drugim? Torej, barse, pa tudi ostale accessove telesne procese, jih imamo še pač polje, še so drugi procesi, ampak barsi so osnovna tehnika v Access Consciousness, ne. Vse lahko delamo sami sebi, ne? Ampak je zadeva bolj dinamična, če nam dela nekdo drug. Zakaj? Zato, ker je neka druga energija, ne? Torej, kaj sem mislila reči? Ja, no, če delamo v paru, no, torej, da ali mi delamo nekomu, ali pa nekdo dela nam, ne? Če imamo s to osebo neke skupne poglede, neka skupna prepričanja, ne, in če sta obe osebi v tem tretmaju pripravljeni opustiti ta poglede, ta prepričanja, jih bosta obe opustili, ne. Torej, tudi recimo, če se vi naučite tega tretmaja, ne, to delate drugim, vsakim človekom, ko mu naredite tretma, tudi vi opuščate stvari, vi postajate vedno bolj svobodni, vedno lahkotnejši, ne. In je pa, mislim, tako, vsakim človekom je neka druga energija in so zadeve bolj dinamične, drugače pa seveda si lahko delamo tudi sami. Dejansko si jih lahko si jih držimo, lahko si jih pa tudi pač zaženemo tako, da jih pokličemo, ne. Kaj sem še mislila reči? Aha, no, pol da nadaljujem pač za koga je vse primerno. Torej, za vse, ki veliko razmišljajo, dejansko tu ni res, ni omejitev, ne, ker z barsi res ne moramo narediti čisto nobene škode, nobenemu ne moramo škodovati, ampak dejansko vsi imajo neke, recimo temu, dobrobiti, ne, in torej, v najslabšem primeru se počutimo kot po eni super masaži, v najboljšem primeru se pa naše celo življenje spremeni v nekaj, kar si nikoli nismo mogli niti misliti, da bo kaj takega, ne. In tudi recimo imamo starostnike, ko jim naredimo barse, ali pa recimo po nekih kapeh ali pa razne, ne vem, paralize in to, in ko jim naredimo barse, začnejo veliko bolj, motoriko se izboljša, pol dejansko, ja, tudi tisti, recimo, ko so že v končni fazi na smrtni postelji, tudi če jim naredimo barse, pač odidejo iz te resničnosti pomirjeni, kar pa jaz mislim, da je tudi ena velika, ne vem, kako bi temu rekla, je lepo, mislim, da človek pač pomirjen odide, kakor pa prej, ko skozi še nekaj razmišlja, pa ne more, pa ni še nekaj dokončal in tako naprej, potem pa pač opusti vse tisto, kar ga je oviralo in pač gre naprej, ne. Okej.
Še kakšno vprašanje? Okej, ni več vprašanj? Malo še počakam, če se še kdo kaj spomni. Okej, pol pa mogoče samo še to povem, no, da, pač ja, Barso se naučite lahko na celodnevni delavnici, a ne, torej to je cel dan delavnica traja, jaz tudi običajno začnem ob 9. zjutraj pa nekje tam do 7., do enih 5., 6. traja, a ne, in na delavnici 2-krat prejemate Barse in 2-krat podarjate. In po koncu te delavnice ste praktik Barsov, kar pomeni, da jih lahko začnete takoj izvajati na sebi ali na drugih, ne. In, torej včasih me kdo vpraša, ja, kaj pa še moram pol narediti? Nič vam ni treba narediti. Vi ste res, po tej delavnici ste praktik in dobite priročnik, dobite shemo, na kateri so vse slikce, a ne, in lahko takoj začnete delati. Torej ste opremljeni, ne, da začnete takoj delati, ker veliko ljudi pol tudi reče: zdaj se moram to naučiti." Ne, mislim, pač naučite se tako, da začnete delati, ne. In, dejansko ta udeležba na tej delavnici je tudi, pač teh recimo 8 ur, ki jih skupaj preživimo, a ne, dela res velike premike, ne. In, cena delavnice je 220 evrov, a ne, če pa če ste že naredili delavnico, a ne, in jo želite ponavljati, pa je polovična cena. Zdaj, ker lahko postanete tudi Bars facilitator, to pomeni, da vi imate Bars delavnice, relativno lahko postati Bars facilitator, in sicer morate narediti 3 Bars delavnice. Torej, eno naredite po polni ceni in 2 po polovični ceni, potem se morate prijaviti pri podjetju Access Consciousness, podpisati pogodbo in počakati na ta paket dobrodošlice in potem lahko s tem začnete. Odvisno, kakšni so pač vaši interesi. Drugače pa druga možnost je pa pač, da pridete na individualno seanso, pač poiščete nekoga, ki dela Barse, se pač dogovorite z njim, a ne, pa se oglasite do njega. Zdaj tako, za odrasle osebe nekje cela seansa traja 1,5 ure, če naredimo vse Barse. Za otroke je to manj, ne, recimo, če imamo 10-letnega otroka, bo cela seansa trajala tam nekje do 15 minut maksimalno, ne. Nam Barsi torej, vprašanje, nam Barsi torej lahko pomagajo odkriti svoje potenciale? Ja, zdaj tako, dejansko ljudje začnejo res gledati, kaj je res za njih, ne, torej gre tisti balast, tisto, kar so prej mislili, da morajo delati, v smislu, ja, se nekako stlačiti v neki kalup, a ne, začnemo res gledati, okej, kaj bi mi radi v življenju, pa začnemo res se spraševati, okej, v čem jaz uživam, ne. In vedno bolj začnemo to pač, ja, sebe odkrivati, in dejansko slediti temu, a ne, početi tisto, kar nas res veseli, a ne. To je poanta tega, da začnemo, pač da smo mi, da delamo pač res iz tega, kar smo prinesli sem na ta planet, a ne, ja, iz teh svojih talentov, teh zmožnosti, za katere velikokrat mislimo, da je nekaj napačnega z nami, pa se velikokrat pol izkaže, da je to naša, kako lahko bi se temu rekli, močnost, torej močna stvar, a ne, in celo pač velikokrat še kakšna stvar, tudi, ja, pač da je naš talent neki, ali pa nek naš potencial neki, v čemer sploh ne vidimo vrednosti. Pa tisto res naše največje darilo, ne, ki bi nam tako, če bi tisto začeli uporabljati, bi lahko na najlahkotnejši način skreirali največ denarja, ne. Ampak pač tu je pa še en kup enih drugih pogledov zraven, ne, ker ta resničnostna pravi, da ne moreš na lahkoten način ustvarjati denarja, mora biti težko, da moraš delati nekaj, kar ne maraš in tako naprej, a ne.
ampak to se začne spreminjati potem. A sem ti odgovorila, Tanja? Ali mogoče imaš še kako dodatno vprašanje? Okay. To še nadaljujem potem. Torej, pri otrocih so te seanse veliko krajše, smo rekli pri dojenčkih, par sekund, pa gremo skozi vse barse. Lahko se pa dela tudi samo, naprimer, en bars ali pa 2 barsa. Če oseba recimo pride do nas, oziroma če pridete vi do nekoga, pa mu točno povete, s čim se pač ukvarjate, lahko se naredi tudi 20-minutna seansa, 10-minutna, odvisno koliko časa imate, lahko se pa dejansko cela seansa posveti parim barsom. Čisto odvisno pač, s čim se ukvarjate. Je pa še ena stvar, spet, če gremo nazaj k tisti slikici, ko sem jo prej pokazala. Tole. Torej, pri vsakih barsih opustimo tisto, kar smo pripravljeni opustiti. In bolj, ko delamo barse, bolj opuščamo globlje, gremo v to noter, v to, kar je tukaj pod gladino. In včasih, za kakšne stvari pač traja dlje časa, zato ker imamo toliko enih zavor tukaj noter v tem, v tem nezavednem, ampak prej ko slej se zadeve začnejo spreminjati, tudi tisti še najtrši orehi, povem iz lastnih izkušenj. Torej, to sem hotela povedati, da se dejansko spremeni, tako tisti, ki dela barse, ne more zdaj vplivati na to, kaj se bo pri vas spremenila, ampak dejansko ste vi tisti, ki določate, kaj se bo spremenili. Torej, eni ljudje pridejo do mene, rečejo, Barbara, mora se vse spremeniti. Če se zdaj vse ne spremeni, pa ne vem, brez veze. To so ljudje, ki so pripravljeni na totalno spremembo in dobijo toliko spremembe. Drugi pridejo, pa rečejo, malo pridejo poskusiti, malo pogledati, kaj se bo zgodilo, pa dobijo pač malo spremembe. Torej, opustijo tisto, kar se v tistem tretmaju pripravljeni opustiti. In pol pa s časoma, ko vidijo, da je to pač nič ne boli, nič ni travmiranja, veliko se jih smeji, veliko zaspijo med tretmaji, res negovalna zadeva. To je, ljudje si včasih, ne vem po kolikem času, prvič dopustijo prejemati 1 uro pa pol, da sam prejemajo brez nekih obveznosti. In ko vidijo, da je to fino, in pa so pripravljeni več in več in več in več prejemati, pa tudi opuščati te stvari, ki jim ne koristijo več. In mislim, meni se zdi ta kombinacija, res, da smo tako, da se pravilno tako pač naravnamo, in s temi vprašanji, ki jih pol uporabljamo pri Accessu, naprimer, kako je lahko boljše kot to ste zasledili že po mojem, ne vem kolikrat v teh mojih zapisih ali pa ne vem, v kakih, kjerkoli, ker kako je lahko boljše kot to, in spet vprašanje, na katerega ne iščemo odgovora. In mogoče vas s tem vprašanjem dan za konc pustim, začnite se spraševati za vsako stvar v svojem življenju, kako je lahko boljše kot to in ne iskati odgovorov. In ker veliko ljudi začne, ko jim damo to vprašanje, začne iskati odgovor. Lahko je boljše, če bi se zgodilo to, pa če bi se zgodilo to. To so spet 2-3 stvari, se spomnimo in spet zapremo vse ostale možnosti, ki jih ima za nas življenje, vesolje, kakorkoli to imenujete. Če pa samo vprašamo, kako je lahko boljše kot to, pa gremo naprej s svojim življenjem, potem pa, ko zadeva pride v naše življenje, točno vemo, rečemo, to je to, kako je lahko še boljše kot to. Vedno je lahko še boljše, ker namreč to, tudi mogoče, če prej malo omenim to vizualizacijo, ko je Mateja napisala, to je pač naša domišljija nekako omejena. Pač lahko si recimo vizualiziramo tisto, kar poznamo, medtem ko ima vesolje za nas, nekih stvari, ko si mi sploh ne moremo predstavljati. In s temi vprašanji gremo izven uma, izven teh omejitev, ki jih ima naša domišljija, in kreiramo dejansko na ta način. In se prikazujejo v našem življenju razne stvari, nismo več v tem zaključku, na kak način se mora kaj prikazati, ampak
se sam dogaja, ne? In pridejo stvari, za katere smo nismo vedeli, da je možno, da kaj takega se lahko v našem življenju prikaže, ne? In to je ta čarobnost vprašanj. Ne? S tem, če si predstavljate, jaz včasih rečem, da to vprašanje je ena taka kljuka, s katero potegnemo te stvari v naše življenje. In za vsako stvar se lahko sprašujete, kako lahko boljše. Kako lahko boljše kot to. Tudi če ste v kakšni bedni situaciji, če lahko temu tako rečem, oziroma če ste opredelili kot nekaj slabo, običajno ljudje rečejo tam, ja, koliko je lahko še slabše kot to, pa se je slabše kot to, pa že ne more biti. Kaj se pa zgodi? Še kaj slabšega pride običajno, ne? In če se pa sprašujemo, kako lahko boljše kot to, ne, pa dejansko celo energijo situacije obrnemo v drugo smer, damo nalogo vesolju, življenju, da nam prinese nekaj boljšega, ne, mi pa tudi dobimo jasnost, na kak način to stvar razrešiti, ne. In pol eni ljudje tudi naredijo to, ne, da se začnejo spraševati to, kako je lahko boljše kot to, in pol se jim začnejo fajn stvari dogajati in pol v določeni fazi grejo, boljš kot to pa ne more biti več. In kaj s tem naredijo? Zaprejo spet, kot da bi si naredili mejo, ampak vedno lahko še boljše, vedno. Čeprav vi ne veste, vesolje ve, življenje ve, kako je lahko boljše. Ne? In res, to se sprašujte za vsako stvar. In naj bo to res energija vprašanja. Ne? Drugače pa, ja, vabljeni pač na delavnice, zdaj imamo to v nedeljo 19. marca je v Ljubljani, oziroma če imate kakršnekoli ideje za sodelovanje, predloge, me pokličite, pišite, pa se bomo dogovorili. Okay? Drugače pa najlepša hvala za sodelovanje, za sooblikovanje tega srečanja. Pa upam, da se čim prej vidimo, kaj v živo, ne? Pa še kaj skupaj poigramo, pa kako skupaj rečemo, pa skreiramo kako čarobnost, pa kako sprememba. Lepo se imejte, lep večer še naprej. Adijo, čau.